Jurek, Jurek, Jurek. Čak, čak. Kaj pa delaš ti? Ja, šparam, ne, futram poldje. Veš, če bom hotel hibrido voziti, bom mogel še kar fajn na masi dobiti. Ok, se je res, da hibridi niso poceni, ampak recimo Toyota mu ponudbi še celo vrsto drugih hibridov. A ja, valj, da izbereš tacega, kar rabiš. Pri Yarisu se začne. Spomnim se Yarisa. Pri Yarisu, točno 3,4 litre na prvi vožnji v Bruslu. Avtocesta in mesto. Tako je. In recimo nakup hibridnega avtomobila je naložba v cenejšo osebno mobilnost. A ti hočeš reči, da bom jaz z gorivom dubil not razliko v ceni? Pa ne samo z gorivom. Ej, imaš cenejše servise, imaš manjšo obrabo zavor, nimaš jermenov, nimaš sklopke. Ne? Vse to skupaj moraš gledati kot naložbo v cenejšo mobilnost. Čakaj, sam pol je dejansko hibrid, cenejši za uporabo pa? Cenejši za uporabo pa recimo manjše lastniške stroške ima z njim. Pa zanesljivejši tudi? Pa tudi zanesljivejši je. A ja, čak, pa pa tale matematika špila. Če se jaz velik po odprtih cestah vozim, to pomeni, da bom na črpalki pustil vsaj za četrtino manj denarja za gorivo. Tako je. In potem se matematika izide. Serviseral bom cenej. Tako. Poldi. Pa mogoče že imam dost.